Lepo pozdravljeni, moje ime je Katja Fak. Jaz bom na današnjem posvetu vam bom predstavila, na kakšen način občinski prostorski načrt Mestne občine Ljubljana vključuje podnebne spremembe. Mestna občina Ljubljana je leta 2010 sprejela občinski prostorski načrt mestne občine in sicer dva dokumenta, strateški in izvedbeni del. Dokumenta sta nastala v sodelovanju z Urbanističnim inštitutom Slovenije in URBI ter Ljubljanskim urbanističnim zavodom. V obdobju do danes sta bila dokumenta spremenjena in dopolnjena, strateški del dvakrat, izvedbeni pa štirikrat, zadnjič pa oba v letu 2018. V strategiji Mestna občina Ljubljana poda zavezo, da bo gradila odporno mesto z ukrepi za blaženje in za prilagajanje na podnebne spremembe, spodbujala trajnostno rabo prostora in ohranitev zelenih površin, uveljavljala sonaravne rešitve in spodbujala lokalno samooskrbo. Konkretni cilji na področju kakovosti okolja v povezavi s podnebnimi spremembami v strateškem delu so zmanjševati vpliv urbanizacije na podnebne spremembe in prilagajanje nanje, tako da se zmanjša učinek vročinskega odtoka z ohranjanjem nepozidanih površin v koridorjih prevladujočih vetrov ter z ohranjanjem mestnih gozdnih površin v gosto pozidanih območjih, in v gosto pozidanih območjih pa spodbujanje gradnje zelenih streh in fasad. Drugi cilj je ohraniti biodiverziteto in habitate, tako da se revitalizira degradirana območja in poškodovane habitate, dosledno ohranja obseg in kakovost naravnih površin v mestu, vključno z manjšimi površinami v strnjenih območjih, ohranja pa naj bi se tudi delež naravnih površin v novo urbaniziranih območjih. Naslednji cilj je varovati kmetijska zemljišča in kakovost tal, cilj pa je tudi varovati mestne gozdove in varovati pridelovalni potencial tal, tako da se ohranja obseg, sklenjenost, celovitost in kakovost gozdov. Hkrati pa je cilj tudi spodbujati različne oblike pridelave hrane za lokalno samooskrbo, vključno s pridelavo na strehah in terasah. V strategiji so zastavljeni tudi cilji za zasnovo poselitve, se ohranja obseg in celovitost večjih naravnih površin ter izogiba umeščanju objektov in infrastrukture znotraj teh območij ali pa najedanju teh robov. Ohranja se odprte površine in se izogiba umeščanju objektov v smereh prevladujočih prezračevalnih koridorjev. Zagotavlja se različne velikosti in tipe zelenih površin ter ohranja in vzpostavlja medsebojne povezovalne koridorje. Osnova zasnove zelenih površin mesta Ljubljana je ohranitev oziroma obnova 5 zelenih klinov, ki iz zaledja prodirajo v mestno središče. Nanje se navezujejo krožne in prečne zelene povezave ter omrežja parkov. Kot poseben element zasnove zelenih površin so tudi vodne površine, vodotoki in obvodne ureditve. Zasnova zelenih ureditev ali pa rekonstrukcija vseh teh 5 potencialnih zelenih klinov mesta, povezati posamezne zelene površine v celovit sistem, uveljaviti razvoj urbanega gozda in kmetijstva, zagotoviti dobro dostopnost in enakomerno razporejenost zelenih površin, vzpostaviti in urediti obvodne poteze, zagotoviti ustrezno klimatsko, bivalno in ekološko kakovost v urbanem okolju, ponovno vzpostaviti ustrezne zelene površine na degradiranih ali prekomerno poseljenih območjih in omejevati pozidavo robov večjih zelenih površin. Cilje in zaveze strategije občinski prostorski načrt Mestne občine Ljubljane implementira v izvedbenem delu.
Strategija po ohranjanju čim večjega števila zelenih površin in vzpostavitvi novih se izkazuje v določanju minimalne zahteve po zagotovitvi odprtih bivalnih površin oziroma zelenih površin v vseh poselitvenih območjih. Ključna faktorja pri tem sta faktor odprtih bivalnih površin in faktor zelenih površin. Prvi se uporablja pri stanovanjskih objektih, drugi pri nestanovanjskih. Pri obeh pa so zelene površine namenjene ureditvi ob objektu na naraščenem terenu. Izjema so potem ureditve trgov ali pa na večnamenskih ploščadih. V izvedbenem delu je tako med drugim tudi določeno, da se drevesa na območjih stavbnih zemljišč ohranijo v namestitvi. Določeno je tudi najmanjše število dreves na parceli namenjeni gradnji, in sicer je treba na naraščenem terenu pri eno- in dvostanovanjskih površinah, na primer zasaditi 1 do 2 drevesi, pri večstanovanjskih in drugih večjih objektih pa so drevesa podana v minimalnih okvirih od 15 do 25 dreves na hektar, odvisno od namenske rabe prostora. Dalje določa izvedbeni del občinskega prostorskega načrta, da je na vseh objektih, ki imajo ravno streho z več kot 600 kvadratnimi metri neto površine, to govorimo brez svetlobnikov, strojnic in drugih objektov na strehi, treba urediti zeleno streho. Izjema je tam, če je gor na primer parkirišče ali pa specifičen tehnološki proces, zaradi česar ne bi moglo se urediti zelene strehe. Obrežne drevnine ni dopustno odstranjevati, do 35% faktorja bruto odprtih bivalnih površin in faktorja zelenih površin pa se lahko zagotovi tudi na delih stavb, ki so urejeni kot parkirne površine, ki so večje od 10 parkirnih mest, je treba ozeleniti. Zasaditi je treba vsaj 1 drevo na 4 parkirna mesta. V izvedbenem delu pa je določeno tudi, da se v območjih zelenih klinov povečajo predpisane odprte bivalne površine in predpisane zelene površine na naraščenem terenu. Prav tako se v območjih teh zelenih klinov poveča predpisano število minimalna zasaditev dreves ter zmanjša se velikost ravnih streh, ki je potrebno zeliti kot zeleno streho. Se opravičujem, imate še 2 minuti za vašo predstavitev. Super, potem bom pa za konec sam še predstavila nekaj primerov ureditev, da zaokrožim povedano. V letu 2014 je bil v Ljubljani izveden vertikalni vrt v sodelovanju z MOL-om, Humkom, družinskim centrom Mala ulica in Marks, ker tudi zaradi pomanjkanja zelenih površin v bližini družinskega centra se je namesto enostavne sanacije stene predlagalo ureditev zelene fasade. Vertikalni vrt ob otroškem igrišču je prva zunanja javna zelena stena. Pred kratkim je ekipa Botaničnega vrta ozelenila 3 strehe avtobusnih postaj v Ljubljani, na Aškerčevi cesti, Gornjem trgu in nasproti avtobusne postaje Ljubljana. Na nadstrešnicah so izključno rastline, ki prenesejo sušo, visoko količino sončnega sevanja in so zanimive za čebele in druge opraševalce. Šmartinski park je nastal iz nekoč degradiranega in nelegalnega območja, danes pa je zelen in miren prostor z otroškim igriščem. V parku Muste, na primer, so se uredile sprehajalne poti ob vodi, otroško igrišče, reka v mestu pa postane tako dostopnejša. Pot ob Savi, ki je prej bilo degradirano in zanemarjeno območje, se je uredilo v rekreacijske in izobraževalne površine pot ob Savi.
Urbani gozdovi bogatijo življenje prebivalcev na raznovrstne načine, poleg tega, da prispevajo k čistejšemu zraku, povečujejo biotsko pestrost mest in blažijo podnebne spremembe, omogočajo tudi prostor za umik in mirno in varno zavetje narave, zato je Mestna občina Ljubljana skrbi za tovrstne urbane gozdove in jih ohranja. Tako, jaz se vam zahvaljujem za pozornost in vas lepo pozdravljam.